Vamos nessa. Boa, tô sem colégio. Ok. Oh, dobrodan. Ja, evo, Boštjan. Lahko prosim? Ja, hvala vam.
Dobro, bom rekel.
Potem se mi gospod, takšne težave so bile, da se mi gospod.
Težava so bile na policijski postaji, zaradi moje prijave policijski postaji zlorabe policistov. Šlo je za več policistov, proti katerim sem podal prijavo in specifično vzame to študirne. Prijavo sem podal zaradi postopka NT Ultra, se pravi, prijava je primarno bila proti celotni policijski postaji, Novo mesto. V bistvu najprej mislim, na Wikipediji piše, v 50-ih nekaj tako zelo, pa če je to. Ja. Kako bo povedano policijski na policijski postaji Novo mesto? Ja, na to stvar izvaja samo policija in psihiatrija. V 50-ih, vse nisem rekel, da smo ga načrpeli. Jaz sem rekel, da je ta program učekal. To se je verjetno začelo izvajati v 50-ih, verjetno da tako piše, nekaj tudi sem omenil. Ok. Ampak vi ste imeli tudi za to... Če so se stvari od takrat spremenile, glede samega postopka, verjetno da je tehnološko napredovalo, tako kot vsi postopki. Ampak, torej vaše mnenje je, da se to izvaja pri nas. Preko vaše psihiatrije in dano polje si to definitivno izvajajo, pa tudi novomeških psihiatrov, mariborske psihiatrije, bolnica. To se je začelo v Jugoslaviji pri enem letu moje starosti. Zdaj zadeva niso bile vpletene samo slovenske psihiatrične bolnice, ampak tudi srbske psihiatrične bolnice na Hrvaškem, Bosni, vojašnice. Ampak kako pa več je vse to? Kaj nas je te... No, ja, na moji strani, na mojem blogu je možen ogled. Dokazi so pa v obliki izjav ljudi, ki so bili obleteni v sam postopek, katere sem pozitivno identificiral. Zapravo s tem, da so ljudje, nekateri ljudje se bo zagledo priznali, da je bil postopek NT Ultra. To je recimo največji dokaz, gre za velikansko količino audio posnetkov. Ne vem, koliko audio posnetkov je tam dol od samih ljudi, katere sem, vendar pa verjetno bliže številki tisoč. Kje so te audioposnetke? Te audioposnetke imam jaz na svoji spletni strani. Kaj pa je? Kaj posnetke? Posnetke so pogovori z ljudmi, ki so po programu NT Ultra, kateri sem po programu, oziroma ki so me po programu NT Ultra srečevali v okoliščinah, pod katerimi sem se z njimi srečeval. Tako da prividanih takih submentalnih znakov, da te spomne dve oseba in potem glede na njegovo upletenost, imaš potem možnost identificirati človeka, če se spomneš res dogodkov, njegovih zdravinskih članov, morda tiše, bloga. Da boste to prijavili. Gospod, nisem se danes dogodil. Jaz sem to prijavil po dol letu 2018, pa je isti gospod Štefanič, ki me je potem, ne bomo rekel za slifo, ampak skupaj sem naredila poročilo glede dveh policistov, pri kateri sem se zglasil. Junija 21. 2024 spet sprejel in nadaljeval z policijskim postopkom. Se pravi, sem prijavil na redu primarno leto 2018. In potem sem odšel na Poljsko tukaj, kjer sem tudi veliko dokazal bil, tako kot v Sloveniji. In ja, on je bil tist, komor sem se zaradi nepravilnega policijskega postopka dveh policistov pri
prijavi, ki se ne izvede proti policijski postaji, oni bo tist, ki je potem nadaljeval vsem policijskim postopkom. Kaj se danes je pa zgodilo? Da je prišel državni, mislim, ali je državni tožilec, ali je bil nekdo iz tožilstva, ki je tudi povedal, da je policist. Zaradi mojega nestrinjenja z gospodom Šepaničem, z drugimi policisti, ki se... Gospod Šepanič je policist? Ja, gospod Andrej Šepanič je policist, tako je. Pa ste vi danes šli na policijsko postajo? Bil sem danes na policijski postaji, na policijski postaji so moje... so pač, je rekel gospod med samim, se pravi med samim poročilom, na katerem smo skupaj delali, gospod je prišel z Ljubljane, me povabil ven in ko sem prišel ven v avlo, je bilo tam meni 5-6 policistov noter v, tam noter, ko sedi pač ta recepcionist, ki je rekel, komor za sprejeme. Tam za sprejeme ti je, ne. In so meni gledali in so se smirali. Potem sem sicer prosil, če lahko uporabim WC. In je gospod iz Ljubljane, ki je se prav do mene gledali tako, kot sem... Da nisem pač, da sem nekakšen zanimkomski pregazja. To je bilo vse prejeme. Ja, edino, kar se je zgodilo potem, dva policista pa na telefonu je, gospod Mežnar se je pripravil z reševalnim vozilom, z ambulančnim vozilom, imel še enega drugega gospoda z njim. Gospod Mežnar je zdravnik, ki me je vprašal, zakaj sem prišel na policijsko postajo, ki je izvajala na meni postopke MPU, oziroma zakaj sem se prišel na policijsko postajo, ki je upletena v to stvar, prtržvrstvo. Če so oni tisti, ki se to stvar izvaja. Jaz sem mu povedal pač, da kot državljan imam pravico prideti na policijsko postajo in zahtevati izvedbo preiskave od strani policistov, ki v primeru, če nimajo takšnih ustreznih policistov, da bi policijsko postajo lahko začel raziskovati, imajo možnost seveda tudi sodelovanje z drugimi policijskimi postajami. Nimam pa denarja, nimam finančni stres, da bi se vozil v Ljubljano ali pa da bi se vozil po Mrkori drugi. Kaj ste živite? Jaz živim od, maminih, v bistvu, od svojih staršev, od mame. Moja mati pa čuje moj račun. Živite z mamo? Tako z mamo. Delam na tem postopku, tako da bi želel, da bi lahko začel živeti. Se pravi, želel bi ga razrešiti in to je vse. Sicer pa delujem kot preiskovalni novinar na svojem primeru postopka MPU. Poklical sem pa strojni svet. Kaj vam pripričuje, da bi delali kot strojni tehnik? Kot strojni tehnik nimam izkušenj v praksi na takšnem področju. Zato sem se oglašal na policijski postaji. Sam postopek MP-Ultra je postopek, ki zahteva, da je človek, ki je izpostavljen takšnemu postopku v okoliščina, ki mu ne dovoljujejo kontrolo nad svojim življenjem. Se pravi, brezposobnost, presilna je en najbolj pomembni faktor, ki se lahko zdaj. Tukaj, ko ste verjetno veste, imate to izkušnje tudi z našo obravnavo, da veste, da je naše stališče, da je to, da vi ne zmorete gledati posebej priključene motnje, kjer lahko pomagamo v Srbiji. Saj za nekaj mene. Razlog, zakaj vi morate upravljati pridobitne dejavnosti, je po našem mnenju posledica vaša duševna motnja, za katero lahko pomagam zdravilo. No, zdaj to, ko ste izjavili, ko ste naredil, ste da v bistvu obsojili, ste rekel, postopka MP-Ultra ni bilo. Ker ste imenoval, ravno ste imenoval postopek MP-Ultra za duševno motnjo z drugim besedom. Tako pa ste povedali, rekel ste, da ne moramo upravljati svoje dejavnosti zaradi duševnih motenj. Se pravi, da vas ne zanimajo niti dokazi, niti duševna motnja, to je to. Jaz sem zdravnik, jaz nisem zdravnik, da se ne uparjam s tem,
kaj kdo počne, ampak moja naloga je, da ocenim nekako duševno stanje za posameznika in skušam pri tem pomagati. Zakaj so razlogi za to stanje, ni še v celoti raziskano. Zato ne bom zauzel stališče, da vem, kaj je razlog. Ampak vem pa, da lahko pri določenih težavah pomagamo zdraviti. In če se zdi, da bi lahko vam tudi pomagali. Vam se zdi, da bi meni lahko tudi pomagali z zdravili? Ja. Lahko kaj več razložite, z njemu točno? Lahko. Ker ne vem, kako bi ljudje, ki so bili upravljani s policijsko postavo in dom, ki je čist na kakšen način stalinistični, ne? To se je delalo v Sovjetski zvezi, v Jugoslaviji, so ga delalo, ne? To je tiho delo, ne? Jugoslavija je delala tajno stvari, ne? Ne vem, kako pridemo se prav iz moje pritožbe na policijske oziroma pravice do policijske pritožbe, kako preidemo tukaj na psihiatrično zdravilo. Mislim, prehod se mi zdi tako, tak hiter se mi zdi. Ja, brez kakršnikoli, bom rekel, ste me lihlo ali če se toli. Ja, ampak jaz vas moto ne bom, če se povem bom. Jaz pač. Prosim, prosim. No, torej prehod je bil hiter, zato ker sem začela razlaga, da smo ne boste strinjali. Nisem se slušal podrobne razlage, ker ne želim, da bi bile neke specifične razlage točke spora. Ampak verjamemo, da obstajajo duševne motnje, pri katerih ljudje povezujejo ene stvari, ki med sabo niso povezane. Je to smiselno, pravilno? Niti ne, zaradi tega, ker sem bil zelo smiselno z vami. Pa tudi za policijstvo na policijski postaji, ki ni dovolil, da bi se celotno poročilo se prav napisalo. Tako da, ne, moje predhodne prijave, katere sem opravil, so me pa zelo, zelo smiselno. Ne gre se za smiselno prijavo, gre se za, sem pa zapravil, če je smiselno to, kar sem jaz pojasnil. Se pravi, da obstaja duševna motnja, kjer ljudje povezujejo med sabo stvari, ki niso povezane. V mojem primeru, ne? To, samo ta vsebina, če jaz nisem. Jaz nisem, veste, jaz nisem prišel do nas na psihiatrijo, oziroma na policijsko postajo. Nisem prišel na policijsko postajo raziskovati psihiatrijo. V takšnem smislu, kaj je možno, pa kaj ni možno. Sem vam začel, da vam pojasnim in sem vam pojasnil. Proti vaši volji, tako, proti moje volje. Jaz vam želim pojasniti situacijo, zakaj je nastala taka situacija. Vi imate pravico, da se ne strinjate, pa vam dožnostno pojasnim, zakaj je. Ja, zaradi omenjenih dejstev se ne morem strinjati. Ja. Ok. Se pravi, kar sem jaz povedal, je, da obstaja duševno, verjamemo, to mi verjamemo, da obstaja duševno motnje, kjer ljudje povezujejo stvari med sabo, ki niso povezane. Če se vam to ne zdi možno, potem bomo jaz tega teško... nisem rekel, da to ni možno. No? Tega jaz nisem rekel izjavil, da ni možno. No, jaz sem izjavil samo, da to za to stvar, katero vi omenjate, pri meni ne gre. A ste vi mislim name, a ste vi mislim na druge ljudi. Niste se opredelil, ali je, ja, ali je nasplošno, ali je to... Ampak zdaj, glede na to, da so vas opredeljali sem, jaz sem vam opredelil glede vašega primera. Na podlagi podatkov, ki jih imam tudi od prej, ko ste bili že obravnavali pri nas, ja. Je bila postavljena taka diagnoza, da je za to tudi pri vas. Tako da, moje stališče je, da je tudi pri vas prisotno. Vaše stališče se pravi temelji na enih splošnih načelih in na neupoštevanju mojih dokazov, dejstev, katere sem predložil, oziroma pravici, tudi kar je bilo zanikano meni, do mnenja drugega psihiatra prekosodnega sistema. Ne? Vsak, ki se ga označi za umsko bolnega, ima pravico do drugega mnenja psihiatra, katera v mojem primeru se ni nič razgledilo. Zatašim, da je takšno psihiatr to lastno voli. Veste, kako je? Postopek, ki je potekl steko proti meni, ni dovoljeval niti mojega odvetnika. Deloval je na načelih stalinizma, kjer je bil moj odvetnik tist, ki je obtožbe
pravobranil oziroma tožilca še povečal, še dodal obtožbo proti meni, oziroma laži, podtikovanja, s katerimi ničesar nisem imel. Tako da tukaj se najmi meni očitno razlikuje nekje. Ne? Ja, se dojim, da se do najmi nekaj razlikovali. Jaz se pa ne. Dobro, pa se volite, mi nadaš še vidi od mame, da jo pobičem. Če hočete, če boste poklical mama, tu številka bi bila nič, sedem, nič, sedem, štiri, osem, 2, 3, 9. Ja, predno, ja, dovolil sem mi, da sem naredil telefonske klice, obvestil sem jo, pripravil sem se z avtomobilom in policijsko postajo, kateri je tam odzale parkiran. Dobar dan, imel pa smo čim pri telefonu zdravniki z psihiatrične klinike v Ljubljani, kličem, sem dobil gospod Auset. Pozdravljeni. Zdaj tukaj imam vašega sina na pregledu, pa me je zanimalo malo, kaj se je dogajalo v tem zadnjem času. Ne, zdaj, mislim, moj stanišče bi bilo, da bi to bilo vredo, no, ampak ne morem pa, ne bom pa gledal to, kaj se bojo gledal bolj besedno. Tako da, gledal to. Ja. Da sem zdaj popričal, da pa. Ok. Zdaj, tako kot sem vam prej rekel, jaz sem mnenja, da bi vam lahko pomagala zdravili. In zato bom predlagal hospitalizacijo pri nas.
Jo. Jaz se z njo ne strinjam, oziroma z vašim mnenjem. Ja, ok. A bi bili pripravljeni, je važno, da bi. Jaz sem pripravljen na postopek, katerega sem začel danes, dajmo spet na policijski postaji nadaljevati. No, bolj vas bo pripeljali nazaj, naslednjič, ko vas pripeljali, vas bo razpeljali proti bolj. Na to policijsko postajo ne bom šel več. Na katero koli so ste šli, vas bo pripeljali sem? Točno tako. Točno. Ko vas bo pripeljali sem, naslednjič, vas bo razpeljali proti bolj. Razumem. Danes vas jaz ne bom, ker mi, vaša mama je potrdila, povedla, da ni nobenih takih stvari, da bi kogarkoli direktno ali sebe, ali druge, ali materialno škodo ogrožali, tega ni. Nikoli. Ja. Rekla, da ste skrbni, da skrbite za očeta, da bi rekli redno v skrbani, da ste tako v odnosu usredni do vseh. Tako da, jaz vas ne morem smeti, vas ne bom. Hvala. Ampak, vseeno sem mnenja, da gre pri vas za psiholog. Mislim, da bi se dosti malo obremenjevali s to, z vsemi temi postopki, če bi bili prijavljeni sprejeti zdravila. Pa mi lahko prosim poveste, zakaj ste mnenja, da imam psihozo? Ja, zato ker se mi zdi, da povezujete res veliko stvari skupaj, ki mogoče niso povezani. Na primer, tako tiska postaja, da je povezana z vsemi temi postopki, to je taka vsebina, ki je pogosta pri takih težavah. Pri kakšnih, se pravi, je več ljudi, ki takšne stvari... Podobne. Vsak ima svoje specifično osebino, ja, jaz, so sorodne. Zato sem vas vprašal, ker jaz nerad sam posprašujem stvari. In kot predhodno sem vam omenil, da vam dokazal. Po tem postopku, da dokazal obstoje. Dokazal obstoje o uničevanju. Tudi če ni točno tako, kot si mi to razlagamo, še vedno... Gospod, ampak video kamere ne lažijo, audio posnetki se strinjam, ampak lahko se pa razlikuje interpretacija teh stvari. Ampak ne gre za to, jaz se ne bi zdaj spuščal preveč o to. Jaz bi vam samo povedal, da tudi če ni vse tako, kot mi mislimo, še vedno bi vam ta zdravila pomagala pri tej stiski, ki jo občutite od vsega. Jaz sem čutil na bolj stiske. Glede na to, da ste želeli te stvari razrešiti in prijaviti, pomeni, da je nekaj zelo moteče. To, da ne morete... Gospod, veste, kaj je kriminal, sigurno. No. Če imate kriminal, to, kaj naredite? More... Greste na policijsko postajo in ga prijavite. Ne? Če se nekaj dogaja, kar se naj bi smelo, se gre na policijsko postajo in se prijavi. Naredi se prijavi. No. Vsaka taka stvar, vsak kriminal je moteče. Okay. Dobro je drugače. Povejte mi, jaz ste bili dajkar psihijatr v zdravstvenem domu, v Novem mestu? Bil sem pri različnih psihijatrih. Dr. Kapš je bil eden izmed ljudi, ki je to zadevo vodil. In tudi bil sem pri zdravnici Prokševi, ki je to zadevo je bila tudi upletena. Bil sem pri dr. Bošnjaku, ki je bil to zadevo upleten. Pravi, vsak, ki vas je obravnaval, je bil to zadevo upleten. Prav tako vsi policisti. In vsi policisti račemo iz policijske postaje na ovo mesto. Ja, pa mi je to, mi to vidite. Kdo recimo? Jaz. Tega nisem rekel. Ne, sem ne, jaz tega nisem rekel, nisem tega izjavil. Okay. Ja. Zdaj me zanima, ali bi vi bili pripravljeni vseeno, vsaj, toliko zaupati, da vsaj to skusimo drugi. Da vidimo, če se stane izboljši. Gospod, a bi vi, če bi šli na policijsko postajo, prijavljeno narediti po kaznjenem dejanju, pa bi vas policaji pripeljali do psihijatrije, a bi vi bil pripravljen za psihijatrično zdravilo? Mogoče, če bi mi psihijatr tako predlagal, bi mogoče bi bil. Ne morem pa tega govoriti. Se pravi, da vi, vaše mnenje je, da mnenje psihijatra temelji na višem nivoju kot psihična psihični, kako bi rekel, fitness človeka. In dokazov, kateri ima za to,
dejanje. Mislim, da se te dve stvari ne izključujejo, da kljub temu, da ni vse prav razjasneno, lahko psihiatrična zdravila po enih občutkih pomaga. Zakaj bi nekdo psihiatrično zdravilo imel? Se prišel. Prosim. Ste jih psihiatrično zdravilo? Sem bil pri vas tukaj na psihiatriji. Urgentnega neurologa. Prav gotovo se nas spomnite. V obrazu se spomnim, pa na tem... Zdaj pa slaba izkušnja. Zelo slaba izkušnja. Zelo so škodili. Mislim, pri meni, ne vem, gdje, pri meni je v telefonu zdravstvenom zavodu, je nekaj cena, ne vem, kdo se razumije, da je to prijavo, na policiji dal že do 8. Zelo resno težavo imam zaradi vaših zdravil, moram povedati. Zelo resno težavo in zanimivo mi je bilo to, da vaši psihijatri, recimo Zoran Muže, bil je eden izmed psihijatrov, ki je bil v tej zadevi. Vsak vas je pregledal. Ni sploh bilo pa je pač postopek enke ultra, ker gre za dokazovanje stvari, ki proti posamezniku, da je z njim nekaj narobe. Ja, če bi vsak lahko kar prišel, pa... Vaša mama je potrdila to, da ste skrbni, da se ustrezno vedete, da nikogar ne ogrožate. Ni dano nobenih takih podatkov, da bi kazalo na to, da bi bilo potrebno vas proti bolj izprejeti. Tako kot sem vam že povedal. Ampak je vlada zelo zaskrbljena za vaše stanje kljub temu. Je bila zaskrbljena. Pomeni, da tudi ljudje, ki vam zaupajo in ki so delali v to smer, da bi bilo za vas čim boljše, opažen nekaj spremljen. No, jaz sem opazil, da zdaj ste naredili telefonski klic. Moj nadzornik je prosto za številko dežurnega nevrologa, ker on je shranil telefon. Ok. Hvala sem reči, da... Z mamo ste se želeli še enkrat pogovoriti. Ja, zato da povem, kaj ste se zmenili. Razumem. In ta izjava, katero ste zdaj naredili, nekje v nasproti, ste to prvo, katero ste naredili. V prvi izjavi ste zatrdili, da je mama bila pač ni videla nekakšnih problemov. Ni v nasproti s tem. Vaša mama ni nobenih takih težav navajala, da bi upravičevalo, da vas jaz proti volijo premam. Se pravi, potrdila, da nikoga ne ogrožate, da se ustrezno vedete, da skrbite za očeta, da hodite na obisk. Zelo skrbim za očeta, zelo me skrbi za očeta. To je povedla mama in to je... Moj oče 92 let star. Razumem, vse za to vam pravim, da je, kar se tega dela tiče, ni razloga, da bi vas jaz proti volijo premam. Pravim samo, da so pa tudi vaši svojci, se pravi vaša mama, zaskrbljeni, pomeni, da se vidi, ene določene spremembe vidi. Te spremembe pa niso take, da bi upravičevalo, da vas jaz na silo obravnam. Ker vse veste, da če v eni fazi, če je stanje tako, potem lahko tudi proti bolje obravnavamo ljudi. Ampak vas pa ne, ker ne ogrožate nikoga. Ok, ampak predhodno niste omenil, da je mama zaznala spremembe. Zdaj pa omenjate, da so spremembe, da je zaznala spremembe. To sem hotel reči. To je jedna stvar, ki sem jo hotel reči. Ja, nisem tega omenil, ker sem omenil tisti del, da ne upravičuje, da bi pa se sproti bolje obravnavil. Hočem reči, da je vaša mama povedala korektno, tako kot je. Se strinjam. In da je... Sicer jaz ne vem, kakšen je vajen pogovor bil, ampak na podlagi vaših besed sem se stvaril mnenje, da z mano ni narobe z njenega stališča, nič. Je rekla, da se zelo obremenjujete z nekimi političnimi dogodki, eni strani, ki jih ona ne razume, in da se s tem zelo obremenjujete in ukvarjate in da je zaradi tega... To je politična zadeva bila, enki ultra, postopek enki ultra... Zaradi tega je vaša mama zaskrbljena. Toliko energije in časa... Ja, jaz to razumem. To pa razumem. No, vidim. Ja. To pa razumem. Zaskrbljena je že, da sem tukaj. Dva je zelo zaskrbljena, ker... Ampak zaradi našega stanja je zaskrbljena. To, da ste vi tukaj, da ste šli nazaj domov, to je to, ni nobenega problema. Spet, nisem oprostite, pa kakšnega stanja. Zdaj sem vam povedal. Glede razreševanja primera MK Ultra. Ne šizofrenije, ampak MK Ultra. MK Ultra ni šizofrenije. In šizofrenija ni MK Ultra. Vsak ima pravico do svojega stališča. Se strinjam, sve.
Zato se jaz ne bi te spuščal zdaj v to, kaj je in kaj ni, pravim samo, da so vaši svojci zaskrbljeni, da veliko časa in energije posvetite enim zadevam, ki jih ne razume. Dokler se ta primer ne bo končal? Ta primer se ne bo končal. Kako veste? Zato, ker smo mnenja, da je to posledno za vaše moto, gospod. Aha. Zdaj se opravičujem samo... Ne, prosim, prosim. Prosim. Ja, samo vi pregledati, sred pregledati, lahko bolj povedati. Bom hit, prosim. Kako si bo se organiziral prvo zelo? Ja, upam, da ima avtomatik, prosim, da bo stajal s tem. Še me lahko pripeljete nazaj. Če imate kakšno ambulančno vozilo, oziroma ali pa če gre na klini palpitacijo, pa če imajo prevoz v novo mesto, če kje tako obstaja, ker jaz denarja nimam, jaz sem brez denarja. Koga v Ljubljani ki bi vas? V Ljubljani tudi nima, ne koga nima, ne koga nima, nič nima. Koga od svojcev nimate? Ne. A vi imate kje parkiran ste rekel? Pred policijsko, oziroma na parkirišču policijske postaje, za policijske postaje. Zdaj, tukaj... Pa danes ne boste več hodili noter, greste samo domov ostati. Ampak en problem je to, gospod Avset. Domov samo... Gospod Avset, tukaj je zdaj še problem. Prosim. In ta je, da smo mi mnenja, oziroma jaz sem mnenja. Da bi vi morali ostati bolni. Ja, lejte, če ste vi mene, da moram jaz ostati v bolnici, kaj pa jih tako naredim? Lahko se ne strinjate, da se jaz ne bom proti bolnici zadržati. Ja, ne strinjam se ne. Da moram pa urejati prevoza nazaj, če se jaz ne strinjam s tem, da greste vi nazaj. A razumete situacijo? Hočete reči, da če nimam prevoza nazaj, da ne morate da me ne morate spustiti domov. Ne, jaz vas lahko spustim domov. Aha. Ampak jaz sem mnenje, moje strokovno mnenje ne izvidel opisalo, da svetujem hospitalizacijo. Aha, to bo pomeni, da ko bom prišel domov, da se bo eden izmed teh dni pač se zgodilo, da bo reševalno vozilo prišlo in bo je pobral in bom šel. Ne. To je vse, kar je. Ne. Ne? Reševalno vozilo mora mi dopiti. Ne pride. Aha. Jaz ne bom napisal mnenje, da ne vas pride iz teče tri dni. Jaz bom napisal, kaj sem jaz dal na ocenu. Ja. In to bo veljalo samo za ta trenutek izvej. Jaz vas ne bom na silo zadržal, ja. Ampak moje mnenje je vseeno, da morate mi ostati voljni. Razumete moje stališče? Jaz, čisto bom povedal, jaz, vaše stališče, stališče je stališče, pač, jaz vam ne bom nasprotoval, v nobenem primeru. Jaz, tudi ko so poklicali reševalno vozilo na policijo, jaz nimam druge kot Boga, pa narediti isto, kar hočejo. Tam na terenu, ja. Tukaj tudi, tukaj tudi. Ampak tukaj vas jaz ne bom prisilil, da greste v bolnici. Vi lahko ostanete v bolnici, samo če se s tem strinjate. Aha, ne. Pa pišete soglasje. Tako. Ne strinjam se s tem. No, ampak v tem primeru se pol ne strinjate z mojim strokovnim mnenjem in vam jaz ne morem organizirati reševalnega prevoza domov, ker jaz ne mislim, da je to ustrezna obravnava za vas. Oprostite, tole bom pa malo zamislil. Pravite, da jaz se ne strinjam z vašim strokovnim mnenjem. Kar je, da morate ostati v bolnici. Ker je, da moram ostati v bolnici, potem pa ta drug del. Se pravi, vam jaz ne morem organizirati prevoza nazaj, ker mislim, da je to neustrezna obravnava. Aha. Mislim, da je ustrezna obravnava za vas to, da ostanete za neki dni v bolnici, aha, da uvedemo zdravila in pol greste nazaj domov. In glede na to, da vi se s tem, pač kukaj ste mi dal vi možnost, vi ste tisti, ki ste mi dal možnost, da se s tem ne strinja, ja. To pomeni, da grem domov, pač in najdem prevoz, ja. Kukaj je. Če želim, če je to vaše počet. Ja, želim, prosim. Hvala lepo. Zdaj, ki se boste premislil, so naša vrata vedno odprta. Tako. Vse prijazno, hvala vam. Ker naš men ni vam škoditi, ampak vam pomagati. Da najdemo en kompromis. Ja, razumem. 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 Stroka. Pač. Tako. Pa to, kar vam priporočamo, ne se zapletati s policajiči in ne zaupati. Razumem. Jaz sem... Ker škoda vaših ljubcev in časa. Jaz sem vedel, da bo do tega prišlo do neke mere.
hotel sem te ljudi srečati pred, pač, izvesti tisto, kar je pač, kar mi pripada kot posameznikov v družbi, prijaviti na policijo. A vi ste bili v bolnici kdaj pri nas? Vi ste enkrat bili ali dva, tukaj imamo tukaj. Ja, bil sem leta 2012, pa konec leta 2014. Ja. In je bilo takrat? Takrat, je bilo, takrat so bile pa zelo hude kršitve pacijentov in pravic. Zelo, zelo silovite so bile. Že sami vaše osebe, ki je bilo zaposleno v bolnišnici, ni vedno niti zakaj sem noter. Ker se najnega pogovora gre, tako tak sem vedno bil, tudi takrat, ko sem bil tukaj leta 2012-2014, tak sem pač vedno bil, kot je to. Ni bilo nobeno. Na policijsko postajo, novo mesto, pa ne bom več šel. To lahko je drugo. Res nam pa lepo vlako pomoč. Jaz bi nam vseeno predlagal, še radno bi nam ponudil, da ostanete pri nas. Jaz sem vam hvaležen za vašo, za vašo ponudbo, tudi bom povedal, vendar sem sam mene do pomoči psihiatrične ne potrebuje. Razen v smislu, če je vaša klinika pripravljena podati izjavo po postopku neki ljudi, ki je nad mano izvajala skupaj s novomeškimi psihiatri, pa tudi psihiatri iz Maribora, se pravi bojnika tudi Celja. A ste bili taj bojnika? Kateri? Bojnik, v bojniku sem bil kot otrok. Se sem vam povedal, da na Jugoslavijo so me dobesedno hospitalizirali v bojnik. Noter. V Maribor sem pa prišel, sem pa pripeljal na denti ultra postopkom starejšega. Se pravi, v realnosti nikdaj nisem bil v nobenem psihiatričnem postopku do leta 2012. Ampak kot otrok, kot otroka so me vezili noter. Pa ni pripravljeni sprejeti terapijo, zdravilam, če vam prepišem. Jaz se vam zato zahvaljujem, vendar ne vidim potrebe po jemanju zdravil, zaradi policijskega postopka, ki sem ga izvedel danes na policiji. Prav, ne vidim nič narobe s tem, da, da se poda kaznivo dejanje policiji, vidim kot svojo pravico. In zaradi tega tudi ne vidim potrebe po psihiatričnem zdravilu. Ok. Zdaj na vašo odkutno pismo odkrečem. Ker bom nastopil pod vašo mamo, ne, kaj smo se dogovorili. No, dajte, lepo prosim. Ker te lahko kar čakam, da počakate, da se nekaj izmišliš. Najlepša hvala vam.
Ja, malo sem se vode na to. Gospod je zelo prijazen tukaj, gospod psihiatr, dva gospoda zelo prijazno imam tukaj. Pač pravico imam to zdravljenje odklont in se vračam v novo mesto. Ja. Ok. Jaz... Je še kaj mami, kar bi želela povedati. Jaz odklanjam te stvari, res odklanjam. Ampak hvala lepa. Še ena stvar bi te vprašal. Ja, prosim. Mami, dej, lepo prosim. Avto je doma? Ok. Dobro. Nazaj bom bil telefon. Oh, this is the question. One more. Kako se boste organizirali? Ja, domov grem pač. Tudi prevozo. Najde, da bom kjer. A vam bi bilo kaj lažje, če vam uredim samo prevoz do glavne postaje, pa boste tam iskal? Oziroma, boste tukaj se polje šel? Bom kar še tukaj spolje šel. Dobro. Ja. Ok. Co vam naročem? Očakajte še šponi za forum. Da, seveda. Meni 5 minut, da se tako, da izvite na nas narod. Dobro. Jaz sem mislil, da se vam zahvalil vsem. Hvala. Hvala. Sve večer. Bom pa čakil tam v... Hvala.
Da lahko na avtobus ali pa na vlak gre. Debetno karti so malo, mi je rekel. Boste lahko šli na vlak ali pa na avto? Nekaj bom probal skompletirati, kaj tako zga narediti. Ampak dovolite, da vas mi vsaj do železniške peljemo. Če hočete me do železniške, so stavljate, kaj da se ne dejte. Ja, veste, tak si to lahko zaradi. Ustrajete na temo. Ustrajamo. Ja, reševalnega prevoza ne moremo, tak si pa lahko zelo to postaje glavne. Potem pa res ljudi. Ali ljudi peš, resni. Ne, ker ne vemo, kdaj je, da ni avtobus, zdaj, da ga boste zamenili. Jaz bom prišel v malo mesto. Vem, da boste prišli, ampak to vam bo lahko rečemo, da brez težav. Tam boste imeli več možnosti. Pa zapelje do postaje, sej ni to nač brez obvezno. Ampak... To mi plačamo. Mislim, naša bilja. Ne, to prosim. Dejte. Nam se gre za vašo varnost, gospod. Želeli bi samo, da pridete čim prej čas. Pa tako da mnevate, potem pa prosim, dejte. No, ok. To se hvala vam. Se pač malo trudek še pripravljate. Ok, hvala vam. Do glavne do recepcije, pa boste gor na dvorišče počakal, kot v glavno na taksi. Tukaj želi, da ne bolo. Tukaj se v kompletni strukturi malo težje najdejo. Ko se pride, smo boste samo to izvoreči. To je naša naročnica, ki imamo z njimi pogodbo. Prav? Najlepša hvala. Najlepša hvala. Ja, ja.